Gospod Kraševec, lepo pozdravljeni in hvala, da ste si vzeli čas, da vas lahko bolje spoznamo. Lepo pozdravljeni tudi vi in hvala tudi vam, da ste si vzeli čas za mene. Ste večinski lastnik podjetja Surf, ampak sigurno se vaša podjetniška zgodba ni začela tu. Povejte nam, kako ste začeli in kakšna je bila pot do danes? Moja podjetniška zgodba se je verjetno začela že zelo zgodaj, v mojih otroških letih. Takrat sem v poletnih mesecih, ko sem imel počitnice, kot vsi otroci, hodil zgodaj zjutraj, včasih je bilo to že 3:30, 4:00, 4:30, z mamo v gost, kjer sva nabirala gobe, največ je bilo pa jurčkov tega, jurčki in lisičke. Jasno, najprej smo jih nabirali za sebe, v bistvu, da smo to pol pojedli, ker je bilo pa teh jurčkov vsakič več, smo začeli ugotavljati, kaj z temi presežki. In se je mama odločila, da bomo to ob avtocesti prodajali in jaz sem tako, se pravi, cela poletja z jurčkom v roki stal ob avtocesti in čakal kupce, ki so se vozili mimo. Moram reči, da že takrat so se ustavljali, se pravi, takratni državljani Jugoslavije, tle Slovenije v bistvu in tudi predvsem Italije. Italijani so bili že takrat zelo aktivni in so hodili okrog in so kopali pri nas te jurčke, ki so jih pol pri sebi doma ali prodajali pa jih pojedli. Tako da tam sem mogel najprej, ko smo te jurčke z mamo nabrala, sem jih mogel očistiti, pol sem mogel to zložiti v neke košarce, da je to izgledalo kolikor toliko in potem jasno sem mogel tudi postaviti ceno in mogel sem jih predstaviti tem kupcem potencialnim, ki so prišli v bistvu in jim biti simpatičen, toliko karizmatičen, da so se začeli zanimati za mene in za moje jurčke. Tako da predvidevam, da so se moje prve podjetniške poteze začele izoblikovati že teh neke poleti, ko sem to prodajal ob avtocesti. Bil sem, moram reči, zelo uspešen v tem, ker po določenem obdobju me je zaprosila tudi mamina sestra, če bi tudi njene jurčke prodajal. Tako da sem v bistvu cela poletja, 2 meseca, ko sem bil na počitnicah, prodajal jurčke ob avtocesti. In tukaj sem se kalil z vsemi temi prijemi prodajalca. Kako je šlo naprej? Normalno. Naprej je bila pot v bistvu tudi zanimiva. Najprej sem mogel končati šolanje. V času šolanja sem najprej sem se šolal v Novem mestu, potem sem se šolal v Ljubljani in ko sem se šolal v Ljubljani, sem hodil med poleti delati v Portorož kot natakar. In ko sem hodil na plažo, sem ugotovil, da tam nihče ne izdaja čolnov in sem v tem videl priložnost. V zimskih mesecih sem se odločil, da grem na izpopolnjevanje znanja v Švico. Tako sem se odpravil v Bern, v Švico in sem v hotelu Schweizerhof delal prakso za hotelirsko šolo. Tam sem tudi zaslužil nekaj denarja, s katerim sem si potem kupil 8 sandolinov in naslednje poletje odprl izposojevalnico čolnov v Portorožu na portoroški plaži. Takrat se je surfanje šele nekje začelo in jaz sem bil verjetno med začetniki oziroma prvimi, ki smo se spoznali z tem novim športom in sem se tudi naučil surfati, učil sem se sam, tako da sem ogromno padal in je bilo kar nekaj časa, da sem se naučil. In ko sem se naučil, sem ugotovil, da bi verjetno se tudi drugi ljudje, turisti, želeli to učiti in sem se odločil, da se moram izpopolniti v tem, da lahko odprem šolo surfanja. Tako sem se prijavil na šolanje v Španiji na Malorki in sem odšel v Španijo na Malorko, kjer sem opravil tečaj, potem tudi izpite za inštruktorje surfanja in tako sem postal internacionalno priznani inštruktor surfanja po sistemu IVA. Šola surfanja, to je trajalo 8 let, moram reči, da je bilo zelo lepo obdobje, ampak to mi je zaznamovalo verjetno za celo življenje, ker se je ime surf začelo povezovati z mano. In vse, kar sem pol počel v naslednjih letih, v bistvu se je vezalo na to ime surf. Jasno, imel sem pa tudi željo, glede na to, da sem se pravi po osnovni izobrazbi gostinc, da bi se preizkusil v gostinskem poslu, v lokalu. In tako sem začel iskati nek gostinski lokal, ki bi ga vzel najem ali kupil ali kakorkoli. Priložnost se mi je ponudila v Piranu, tam sem dobil v najem prostore, ker sem odprl pizzerijo, ki moram reči, je v bistvu bila zelo znana.
slovela je po dobrih picah, po odličnem stoletnem bifeju, po odličnem, se pravi, personalu. In tam sem tudi ustrajal kar nekaj let. Čeprav sem že po zelo kratkem času, ko sem lokal odprl, ugotovil, da je to čisto nekaj drugega, kakor je bilo prej surfanje, in sem začel lokal prodajati. Nisem bil zadovoljen s tem, kar sem počel, samo bil sem tam in sem mogel zadevo izpeljati do konca, zato sem se odločil, da bomo lokal naredili vrhunski, da bo, se pravi, tudi služil temu, da bo prinesel denar, s katerim si bom lahko odprl podjetje, kjer bom delal nekaj drugega. Nisem pa vedel, kaj bom počel s tem podjetjem. Torej, če vas prav razumem, ste odprl podjetje, s katerim niste vedel, kaj boste počel. Ja, točno tako. Odprl sem podjetje, s katerim nisem vedel, kaj bom počel, ker sem vedel samo to, da si v bistvu tega, kar počnem zdaj, da imam lokal, ne želim početi do konca življenja, da si želim preizkusiti še v nečem drugem. Nisem vedel pa, kaj je to. Priložnost za idejo, kaj bi to bilo, mi je dal sanitarni inšpektor, ki se je nekega dneva pojavil pred mojim lokalom. Jasno, sanitarni inšpektor se zmeraj pojavi v trenutkih, ko bi bilo najboljše, da ga ne bi bilo niti par kilometrov blizu. Pojavil se je v trenutku, ko je bil lokal poln, ko je bila terasa polna, ko so vsi ljudje uživali v dobri hrani in v dobrem vzdušju. Takrat se je pojavil in je rekel, da je prišel na pregled lokala. Ko je lokal pregledal, mi je povedal, da bomo lokal zaprli in da moramo to narediti takoj. Izdal je odločbo, da se lokal takoj zapre. Jasno, v tem trenutku sem bil v zelo težki situaciji, moral sem povedati gostom, da je sanitarni zaprl lokal. Lahko si samo predstavljate, v bistvu, kakšni so bili pogledi teh gostov, ki so se morali ostati od mize in iti, kljub temu, da so bili zadovoljni, ampak tako je bilo, to je bilo dejstvo. Lokal je bil zaprt, jaz sem imel pred sabo zapisnik, kjer je pisalo, da moramo lokal očistiti, da moramo lokal dezinficirati, da moramo narediti ustresne higienske načrte in da moramo s temi higienskimi načrti izobraziti tudi zaposlene. Nisem vedel, kako naj se lotim te zadeve, ker nisem poznal niti čistil, nikoli se nisem s tem ukvarjal, tako da v bistvu sem začel iskati pol neko firmo, ki bi se s tem ukvarjala, ki bi poznala to. Take firme nisem našel, potem sem začel iskati posameznike, ki bi se s tem ukvarjali, tudi nisem nič našel. Na koncu sem se nekako prebil in po enem tednu vzpostavil situacijo v lokalu, da mi je sanitarna dovolila ta lokal spet odpreti. Ampak pomembno je bilo spoznanje, ki sem ga jaz takrat, se pravi, dobil, da bi bilo nujno, da obstaja kakšno podjetje, ki bi gostilnicam, ki se znajdejo v taki situaciji, ko sanitarna zapre ali pa v kakšni drugi situaciji, lahko pomaga. In tle sem dobil poslovno idejo za program mojega podjetja, ki sem ga imel ob strani na čakanju. Tako da tukaj se je porodila ideja, v bistvu, kaj bo program tega podjetja. Torej, od prodaje jurčkov v avtocesti do šole surfanja, do restauracije in danes do specializirane trgovine za higieno. Kaj so skupne točke v tem poslovnem idejam? Kaj menite? To je težko vprašanje. Verjetno vam kakšnih 10-20 let nazaj še ne bi znal na to vprašanje odgovoriti, ker se je to vse skupaj dogajalo spontano. Ampak mislim, da je to življenjska filozofija, ki si jo človek izoblikuje skozi poslovne dogodke, skozi življenje. Moja življenjska filozofija je, da se vsaka stvar zgodi z nekim razlogom. Tako je tudi ta sanitarni inšpektor takrat verjetno prišel z nekim razlogom in z nekim dobrim razlogom. Jaz tudi stvari, ki se zgodijo in so slabe, jih je zmeraj jemljem kot, da so se te stvari zgodile z nekim razlogom in poskušam iz teh zadev potegniti najboljše. Se pravi, ko je prišel sanitarni inšpektor, je bil nauk te zgodbe, da mi je zaprl lokal, je bil ta, da rabimo podjetje, ki bo pomagalo, se pravi, poslovnim partnerjem, ko pridejo v tako zagato, rešiti to zagato. Tako da mislim, da je osnova v tem, se pravi, te življenjske filozofije, da je vsaka stvar za nekaj dobro, tudi če je slaba. Kako pa se počutite oziroma ali ste si sploh kdaj upali pomisliti, da boste preko vaše spletne trgovine oskrbovali kupce po vseh državah Evropske unije?
To si 20-30 let niti sanjati ne bi upal, kaj šele, da bi mislil, da bo to res se kdaj zgodilo. Spomnim se trenutka, ko je moj sin Alex prišel k meni v pisarno in je rekel, veš kaj, je rekel, jaz mislim, da je prihodnost v spletni trgovini in da bi mogli na tem področju nekaj narediti, ne. Malo čudno sem ga pogledal, ampak v redu, sem rekel, naj povem, mlad je še v bistvu, si želi, se pravi, napredovati, ima, mislim, dobre ideje, pa ga poslušamo. In on mi je predstavil, kaj bi bilo potrebno narediti, da bi lahko, se pravi, prodajali tudi preko spleta. Potem sem ga sprašal, se v redu, naredi malo konkretnejši predlog, tudi z finančnimi vidiki, in to mi je res čez par dni pripravil, in ko mi je to pripravil, moram reči, da mi ni bilo glih najbolj všeč, sploh ta finančni vidik, ampak sem stisnil zobe in sem rekel, v redu, ima zeleno luč, loti se tega projekta. To mislim, da je bilo enih 10 let nazaj, ne. Ko se danes ozrem nazaj, vidim, da je bila to super odločitev, kajti prihodnost svetovne trgovine vidimo, da se vse bolj nagiblje v smeri spletne trgovine. Sploh zdaj v času tega covida in tako naprej, ko v bistvu ljudje kupujejo vse več preko spleta in tako tudi mi danes pošiljamo po celem svetu naše proizvode in prepričan sem, da se bo ta del prodaje samo povečeval. Zato tudi ogromno vlagamo v spletno platformo. Sedaj, ko ste vodenje podjetja predali v naslednjo generacijo, kaj počnete, ko imate več časa? Zelo enostavno. Prej sem delal 5 do 6 dni, razmišljal sem pa 7 dni, 24 ur o podjetju. Zdaj razmišljam o podjetju precej manj, delam 2 dni na teden, tako da sem še zmeraj, se pravi, prisoten zraven, da vidim, kaj se dogaja. Moram reči, da sem zelo zadovoljen, v bistvu, da sem to naredil še v pravem trenutku, ko so moji sinovi na vrhuncu svojih in fizičnih in tudi psihičnih sposobnosti. In tudi jaz sem še, se pravi, zdrav, čil in se lahko ukvarjam in posvetim v tem trenutku raznim dejavnostim, ki jih imam rad, se pravi, to je hoja, surfanje, planinarjenje. Predvsem se pa posvečam mojim vnukom, ker v času, ko sem se ukvarjal bolj aktivno z podjetništvom in sem, se pravi, bil dnevno 24 ur vpet v to, se z mojimi otrocmi nisem mogel toliko ukvarjati, kakor imam danes časa za ukvarjanje z mojimi vnuki. Tako da moram reči, da se tudi v tem življenjskem obdobju odlično počutim in to je to. Še enkrat hvala, da ste si vzel čas za nas, da smo vas boljše spoznali. Hvala tudi vam, da ste bili pripravljeni prisluhniti.